danes v novicah med drugim. Podpisali pogodbo za gradnjo brvi v Jerči vasi. Razglasili kralja cvička in ambasadorko cvička. Mednarodna kiparska kolonija mladih v Črnomlju. Lepo pozdravljeni. Danes po vsej državi odmevajo izidi včerajšnjega referenduma. Volilna udeležba je bila 46-odstotna, proti noveli zakona o vodah pa je glasovalo več kot 86% volivcev. V 6. volilni enoti, to je volilni enoti Novo mesto, se je na volišča podalo slabih 45% od skoraj 98 tisoč volilnih upravičencev. 13,6% jih je glasovalo za, 86,4% pa proti noveli. Nadaljujemo s pregledom ostalega dogajanja. Dopoldne so novomeški župan Gregor Macedoniji in predsednik uprave izbranega izvajalca del CGP Martin Gosenca podpisala pogodbo za gradnjo brvi in kolesarske poti v Jerči vasi. Tako na Drski kot v Podbrezniku se stanovanske soseske širijo, z naložbo pa bodo za pesce in kolesarje povezali levi in desni breg Krke na točki, kjer zdaj te povezave ni. Zaradi zapletov pri pridobivanju potrebnih zemljišč se je na začetek naložbe dolgo čakalo. Z današnjim podpisom pa je vse nared za izgradnjo 120-metrske brvi. Gre za arhitekturno ambiciozen projekt, je v podpisu pogodbe izpostavil novomeški župan. Vemo, da je tukaj bila izbrana rešitev na arhitekturnem natečaju. Že vsem zelo znani arhitekt oziroma projektant gospod Marjan Pippenbacher je bil zmagovalec in ta rešitev bo tehnično predstavljala pred napeto brv brez opornikov tako na bregu ali v vodi. Torej sama brv bo zgrajena po principu lahke kovinske konstrukcije, na katero bojo pritrjeni betonski elementi, na katerih bo vozna površina za kolesarje in pešce. Sama konstrukcija bo pa vpeta v betonske stebre, ki bodo na to sidrani v samo zemljino. Gradnja naj bi stekla še v juliju, rok za dokončanje pa je 14 mesecev. Izgradnja brvi je pomembna tudi z vidika trajnostne mobilnosti, saj bodo s tem dodatno okrepili kolesarsko mrežo v dolenski prestolnici. Gre za povezavo med Bršljinom in Drsko, ki bo precej krajša, kot je danes po mestnem prometnem koridorju. Mi imamo tudi za ta projekt, kako povezati to brv v prometno omrežje, kolesarsko omrežje, pridobljena evropska sredstva in ta projekt tudi v nadaljevanju sledi. Projekt je vreden 2,1 milijona evrov, od tega bodo pridobili 876 tisočakov državnega in evropskega denarja. Zdaj pa v sevniško občino. Tončkov dom na Lisci v zadnjih letih pridobiva novo podobo. Po obnovi strehe, kuhinje in gostinskega dela so prenovili še nastanitvene kapacitete. Gre za dela v okviru projekta Centri interpretacije zavarovanih območij, ki so ga lani odobrili na Ministrstvu za kmetijstvo in prehrano. S pomočjo dveh tovrstnih projektov imajo sedaj v Tončkovem domu 50 postelj. Na nivoju Posavja je projekt ovrednoten na 222 tisoč evrov. So financerski deli sklada EKSRP oziroma Evropskega kmetijskega sklada za razvoj podeželja je dobrih 100 tisoč evrov, od tega se jih 80 tisoč namenja investiciji Tončkovega doma na Lisci. Na občini Sevnica se že kar nekaj let prizadevajo tako za infrastrukturno, kot tudi vsebinsko popestritev Lisce. Investicija, ki je bila izvedena v projektu, v okviru projekta, je prinesla nove namestitvene kapacitete, hkrati pa povezave in projektno delo na vsebinskem delu ravno tako prinaša napredek pri razvoju Lisce kot celovite turistične, naravovarstvene, planinske pohodne točke. Po županovih besedah je zanimanje veliko tako med dnevnimi obiskovalci, kot tudi organiziranimi skupinami, ki želijo na Lisci tudi bivati. Predvsem šolskih otrok, športnih skupin, izobraževalnih skupin in verjamem, da bo nekako razvoj šel v precejšnjem delu v smeri izobraževalnih vsebin. Veliko vlogo igra tudi planinsko društvo Lisca Sevnica.
Trudili se bomo še naprej, zagotavljati varne poti na Listco, izobraževati in predvsem osveščati tako planince, pohodnike kot ostale. Z zadnjimi obnovami se vlaganje v infrastrukturo na Listci počasi zaključuje, na vrsto pa bo prišel vsebinski del. V soboto se je v Velikem Gabru končal 49. teden cvička. Na rdeče obarvani slovesnosti, na kateri žejnega ni bilo moč najti, so razglasili novega kralja cvička. To je postal Matjaž Golob, nova ambasadorka tega dolenskega vina pa je Jasna Kuljaj. Glavni dogodek je bilo seveda okronanje novega kralja. Krono so najprej sneli z glave lanskega kralja Andreja Grabnarja, nato pa so jo z manjšimi težavami nadeli visokemu novemu kralju. Naziv kralja cvička je lahko ne več kar vinogradnik dosežil v svojem življenju. Mislim, da je to vrhunec. Ne vem, ko bi rekel, da bo Dončić dobil zlato olimpijsko medaljo v Tokiju. Ambasadorka cvička je postala Jasna Kuljaj, ki prihaja iz vinogradniške družine. Vino pridelujejo iz približno 5000 trt. Moje pravo ambasadorstvo se zgodi, ko sem na terenu, ko sem v stiku z ljudmi, ne na kamerah pa na prireditvah, ampak takrat, ko si ena na ena in ko se z ljudmi pogovarjaš o cvičku. Tako ambasadorka kot kralj cenita eno pomembnih lastnosti cvička. Mora se čutiti njegova kislinca, ker cviček brez kisline ni cviček. Zame osebno je pomembno in mi je všeč, da je mečkan kisu. Jaz rabim malo te kisline, ker ob vsej količini mesa, ki ga dolenci radi pojemo, prav pride malo kislince. Organizatori pa že pogledujejo v naslednje leto, ko bo prireditev praznovala Abrahama. Ko bomo organizirali 50 teden cvička v naši prestolnici, Novo mesto, na glavnem trgu, zopet po kar nekaj letih, da bo to dogodek, ki se ga bo zapolnila naša dolenska in tudi širša Slovenija. Po epidemiji prihodnje leto bo sigurno, da se pravi, izjemna organizacija, izjemen odziv ljudi, tako da se moramo pripraviti na to in naj živi Abraham cvičkov. Tokratno prireditev je popestril cvet vinskega kraljestva, zbrane je nagovoril tudi državni sekretar na Ministrstvu za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano Aleš Irgolič. Zdaj pa v Črnomelj, kjer so v organizaciji tankašnjega zika zaključili že 14. mednarodno kiparsko kolonijo mladih. Najboljša mlada kiparja sta Lucija Kostelec iz Metlike in Jan Barbo iz Mirne peči. Tudi letošnja kiparska kolonija je potekala v virtualni obliki, na njej pa je na aktualno tematiko, daleč je blizu, ustvarjalo kar 79 mladih kiparjev iz Slovenije, Hrvaške in Srbije. To priča, da mladi pogrešajo ustvarjanje, da radi delajo. Si pa seveda vsi skupaj želimo, da ponovno to našo kolonijo, že 15. drugo leto, da bi bila ponovno v živo, tako kot se spodobi, da mladi tukaj v Beli krajini ustvarjajo 3 dni. Pod mentorstvom takih priznanih in dobrih mentorjev. S tem bodo tudi sami največ odnesli za svoj prihodni razvoj. Jan Barbo iz Mirne peči je strokovno komisijo prepričal s kipom Brez matice ni življenja. Naziv skupne zmagovalke pa je pripadel Luciji Kostelec iz Metlike, ki je svoje delo poimenovala Zbliževanje dveh v času digitalizacije. Delo predstavlja človeka, ki je na eni strani ekrana in in iz druge strani ekrana prihajata dve roke, ki predstavljata drugega človeka, s katerim se ta pogovarja. In to predstavlja, da tudi če sta si na raznosti, so lahko na nek način blizu, čeprav ne fizični obliki. Preveč smo namreč zasvojeni z virtualnim, poudarja akademski kipar Boštjan Kavčič. Tukaj je pa v bistvu priložnost izraziti svojo kreativnost skozi dotik. Ne? In tukaj gre tudi za razvoj, v bistvu, ko ti mojstriš roke, ne, in izdeluje se s tem tudi v bistvu možgani razvijajo. Kajti tega sveta, dodaja Kavčič, ne bo rešil robot, pač pa le kreativen posameznik. Zato je to pri mladih treba razvijati. Od mladih umetnikov pa k novomeškim študentom, ki so se že 16. leto zapored po zaključku študijskih obveznosti odpravili peš domov v dolenjsko prestolnico. Na pot so se odpravili iz Ljubljane, Kopra in Maribora.
Takole so študenti v spremstvu mažoret in mestne godbe ukorakali na novomeški glavni trg, kjer so jih z bučnim aplauzom pozdravili domačini. Koprska odprava je prehodila kar 200 km in premagala 2000 metrov višinske razlike, za kar so potrebovali 6 dni. Nabrali smo polno žuljo, tudi zvite gležne, preganjali smo krave, res ni da ni izkušen in res predlagam to odpravo vsem pohodnikom, je ena nepozabno doživetje. Zaradi vročine so bili pogoji med hojo precej zahtevni, zato je bila podpora na in ob poti več kot dobrodošla. Najprej izpostavil lokalno prebivalstvo, katere so lepo sprejeli naše pohodnike, jim omogočali senco, pijačo. Največ študentov, kar 70, se je letos na pot v Novo mesto odpravilo iz Ljubljane. Vzdušje je bilo super, potem smo imeli še zabavo iz petka na sobote, vse normalno potekalo, ne vem, no, vtisi so bili enkratni. Med potjo so stkali številne prijateljske vezi, ki jih bodo še utrdili naslednje leto, ko bodo skupaj zavezali pohodne čevlje in se vnovič podali domov. V atletskem klubu Krka Novo mesto si to sredo obetajo lepih izidov na 32. mednarodnem atletskem mitingu Novo mesto 2021. Tudi letos bodo na tekmovanju nastopili odlični slovenski in tuji atleti, saj miting šteje za Mednarodno atletsko ligo 2021. Prijavilo se jih je približno 200. Med atleti iz 9 držav, ki bodo tekmovali v 10 moških in ravno toliko ženskih disciplinah, velja izpostaviti zveneča domača imena. To je predvsem v prvi vrsti metalec diska Kristjan Čeh, ki, kot veste, je pred kratkim osvojil zlato medaljo na Evropskem prvenstvu za mlajše člane. Bo zelo velika oziroma zanimiva tekma v skoku s palico, kjer od nas, seveda pri nas, pričakujemo največ od Tine Šutej. V skoku v daljino bodo gledalci videli Nejo Filipič. Ne smemo pa pozabiti na atlete kluba gostitelja. Tekla bosta Matejo Šuštaršič in Tara Keber. Tokrat pa na startu teka na 100 metrov z ovirami ne bo Eve Muren, ki jutri odhaja na Evropsko in avgusta na svetovno prvenstvo do 20 let. Se pa zelo veselim tudi tega nastopa na Evropskem prvenstvu. Se bo to moje prvo tako veliko tekmovanje, iz katerega se bom tudi za nadaljno kariero in športno pot veliko lahko naučila. Pričakujejo, tako Jeriček, tudi kakšen rekord mitinga. Ne pozabiti na Kristjana Čeha, ki mislim, da ima prvi ali drugi rezultat v metu diska letos v Evropi. Zanimiv bo tudi skok s palico, pri katerem Šutejeva pili formo pred olimpijskimi igrami. V sredo boste na svoj račun prišli ljubitelji atletike, ljubitelji glasbe pa si nocoj ob 8 na našem programu poglejte posnete koncerta Pihalnega orkestra Kostanjevica na Krki. Ostanite torej še naprej v družbi vašega kanala in preživite prijeten večer.